My name is Dražen Dragojević. I've had this name since birth. And you? Jesam Janez Janša. Jesam Janez Janša. Jesam Janez Janša. Janez Janša je politik. Predsednik parlamenta, ali kaj? Janez Janša je predsednik vlade. I nomi servono per individuare le singole persone e quindi renderle dei soggetti giuridici. I like my name. I like the sound of my name. I like my name. No, I don't. Ime mi je Jože Kuhar. Moje ime je Jože Kuhar. Ime mi je Jože, prijime Kuhar. Imel sam tot Adolf za časa obrojstvo. So po Hitlerju dali ime. Ne vem, mogoče zaradi kakšnih privilegij. Najpomembnejši dogodek v Hitlerjevem življenju se je zgodil nekaj let pred njegovim rojstvom. Takrat se je namreč njegov oče preimenoval. Oče se je rodil kot Schickelgruber. In v nekem trenutku se mu je zazdelo, da to ime ni dovolj blagozvočno, ustrezno ali karkoli. In skratka, preimenoval se je v ime Hitler. In zdaj se seveda lahko predstavljamo, kako bi deloval ta označevalec Schickelgruber. Si lahko predstavljate, kako bi se množice spustile v kričanje Heil Schickelgruber. Hitler! Sieg! Sieg! Slovenia. In 2007, three artists joined the country's leading conservative party, the SDS. Later that year, they legally changed their names into the name of the leader of the party and Prime Minister of Slovenia at the time, Janez Janša. Yes, Janez Janša. Zadeva se ni začela takoj po rokam, ampak jaz dobim podatke o zakoncih oziroma bodočih zakoncih par minut prej. In ko sem prebal in videl, da so tri, je Janez Janša, ne, sem bil, bi rekel, malo zbega. Ne. Najprej vaš in Janša Janez, ali želite skleniti zakonsko zvezo z nebesko okretično sedem? Da. Pred pričama Janša Janezom in Janša Janezom ugotavlja vajena pretrdilna odgovora, zato razglašam veljavno zvajene zakonske zveze in jo proglašam in vajo proglašam za poželjenje. Jesam Janez Janša, jesam Janez Janša, jesam Janez Janša, jesam Janez Janša. Trije sodobni umetniki so se dali preimenovati v Janez Janša. S tem, ko delajo še naprej to, kar so do tega trenutka počeli, ne, se pravi, režirajo, slikajo, so intermedijski umetniki in tako naprej, proizvajajo neke zanimive kolizije, jaz rečem temu. Se pravi, neke trke, neka srečevanja, križanja nekih različnih silnic, ki proizvajajo neke nove pomene. Ne. Tako smo lahko recimo prebrali v nekem trenutku na spletnem delu naslov Janša pleše v Berlinu. Ne. Jaz sem Janez Janša, jaz sem Janez Janša, jaz sem Janez Janša. Jaz sem Janez Janša, jaz sem Janez Janša, jaz sem Janez Janša, jaz sem Janez Janša.